Počasi se zaključuje poletni del tekmovalne sezone, v kateri so uspešno tekmovali predstavniki plavalne akademije Kurent. Mlade ptujske plavalce smo po uspešnem poletnem delu tekmovalne sezone obiskali na treningu v Termah Ptuj. Na vseh letošnjih poletnih državnih prvenstvih v plavanju je nastopilo 17 predstavnikov plavalne akademije Kurent, ki so jih spremljali trije trenerji. Šlo je za obsežno ekipo in mladi plavalci so dosegli številne dobre rezultate ter so poskrbeli za nov uspešen delček v mozaiku ptujskega plavanja. Na odprtih prvenstvih so si Kurenti priplavali številne osebne rekorde, dobre uvrstitve in tudi tri medalje. Medalje so tista češnja na torte, drugače pa bistveno je to, da kot ekipa vsako leto napredujemo, kot ekipa se sestavljamo. Zdaj smo praktično priča tega, da smo na vseh prvenstvih, kljub temu, da so na prvenstvih normativi, norme. In to, da dejansko prihajamo z vedno večjim številom otrok, ki so delovni, pridni za rezultati, jaz mislim, da je to najboljše, kar se nam lahko zgodi. Tako da vsi ti posamezni rezultati so, tako sem rekel, na češnje, na torti, vse ostalo nam je pa pomembno, da dejansko populariziramo plavanje, da se ta množičnost pojavlja in kar na koncu konca Ptuj moramo postaviti na zemljevid plavanja, to, kar je nekdaj že bil, in verjamem, da vsi klubi, ki na Ptuju delamo, kar se tiče plavanja, bomo to dosegli v prihodnjih letih še na nekoliko višjem nivoju. Prvo ime je bila Lina Maltarič, ki je bila v svoji starostni kategoriji druga na 50 in 100 metrov prsno. Jaz sem zadovoljna z dosežkom, pa z dvema medaljama je bilo v redu. Časi bi sicer lahko bili malo boljši, s tem nisem najbolj zadovoljna, ampak nasplošno sem vse discipline dobro odplavala, tako da je bilo v redu. Mlada plavalka je imela v začetku leta nekaj težav s poškodbo, a je kljub temu pridno trenirala in si je na državnem prvenstvu priplavala nove dve srebrni medalji. Sezona je bila v redu, na začetku sem imela malo težave s poškodbo, boljše bolezni pa vse, ampak mislim, da na podlagi tega vsega je bilo bolj vse v redu. Odlično je na državnem prvenstvu tekmovala Zala Mojsilović-Meznarič, se je nastopila v 10 disciplinah in si je priplavala 7 finalnih nastopov. 1500 kravl sem bila zadovoljna, pa, ker sem ga zadnji dan odplavala, pa je bilo dobro. Potem 200 delfina, ki sem popravila rekord, pa 400 kravl, ki sem tudi popravila. Nisem pa bila zadovoljna z 100 kravl, ki sem plavala slabše. Če podate eno splošno oceno od 1 do 5 šolske ocene, če ocenite vse vaše nastope, kakšna bi bila ocena in zakaj? 4, ker nisem popravila vseh osebnih rekordov, kar je bil tudi moj cilj. Brina Mojsilović-Meznarič je osvojila naslov državne podprvakinje na 100 metrov delfin in je ponovno osvojila srebrno medaljo med mlajšimi deklicami. Zelo sem vesela, da sem osvojila že dvakrat. Srečna sem. Kako pa si odplavala, da si prišla do te srebrne medalje? Prvo počasneje, potem pa vedno hitreje. Opomenjeni trojki sta na državnih prvenstvih iz plavalne akademije Kurent zelo dobro tekmovali tudi Špela Sedič in Ema Krevs.